Če bi oblekli vašo zložkinjo, Tončko Gotarja, kaj ni težko bo prinesti? Tončko, knoj! A te daj tek ne srama, da lahko vse kot deba! Kaj naj bo ne srama, če laj za nas prefigrava, caj beži. Kaj petno ne, jel doktorja? Ne bo, da se pomagimo s Tončko. Ej ti! Kaj pa zdaj prihajaš? Ali ino te nucam za nekaj pomembnega? Pa to bi te bila ti, dok? Zdravnik? Jaz? Pa pripravljena sem narediti vse, kar hočete, da se spremenim v zdravnika. Sem pa že toliko vaša sluškinja, da ne bom nič naredila. Glej ga vraga, vse to je kot dohtar, ko ni zapravo dohtar.